A ste prišli kaj gledat? A, to ste prišli gledat. Ja. In kaj ne je zdaj tukaj? Nekaj vam moram povedat, ne? Že ver, vam bom povedala nekaj o svojem življenju. To so moji sošolci. Aleš, Neja, moja najboljša prijateljica Laura in Matic. Vse je začelo, ko ga je profesorica poklicala pred tablo, da bi ga sprašala in to nenapovedano. Kje je Argentina? In on pokaže, tako na približno. Katere vrste živali tam ne večejo? Ona pa v luft. Nič se ne učiš, nič te ne zanima in ti misliš, da boš v življenju kam priletel. To, kar se pa zadere vsakim, ki česa ne zna, da se potem zvleče v klop in do konca ure ne upa več glave dvigati. Vsak razen njega. To je bilo tako noro. Ne boste govorili, da me več ne zanimate, ne vem, kje Argentina skupnosti je jo popisno vina, koliko tako, da se je dana mesto kao. Briga me pa, kje gojijo ovce ali pa sirne. Važno le, da bo to vse gotovo od šole ni odpisen, če ti Toni Brown še ne šuste zran spisen. Lona imaš talent za fuzbal ali balet, pa moraš najprej 8 let premer sedet. Prvi dve leti še skrbijo za zabava, pol pa srejo točko se, sam še na glavo. Čist se, neče si motoričen dobil. Važno, da so vse podatke v glavo ti prdil. Prav neč jih ne zabima, kaj bom življeno rado. Tud to, da so osnov, čez leta itak bom pozabil. Važno je, da to narediš, kar se ti že reče. Če mišljš svojo glavo, te prnica peče. Bedna čreda osti vsi, jaz na to pač ne prestajam. Ko bi se naučil, kaj rabim pridem, od takrat pa sem več ne prehajam. Kakršnokoli nalogo imamo, sam dan smo jo dobili v šoli, ti starši ne bodo nikoli nič rekli. Se pravi, če bi se v šoli učili, kako dobiti fanta, kar bi bilo dejansko koristen, ti starši ne bi nikoli rekli, da je to neumnost. To, da pa moramo po gozdu hoditi in neke liste nabirati in jih lepati v zvezek, to je pa ful korisno, ali kaj? Mislim, to je noro. 15 let šolanja, po cele dneve sedeti v klopeh in poslušati neke profesorce, ko so večinoma nesprotovne, zakompleksane in za povrh vsega še to neč ne zanima. Tata je tudi naša razredničarka, ki je poleg vsega tega še nora. In ko reče nora, tudi mislim. Tako nora, zavide ga pa to. Profesorca, zakaj se to tako uporablja? Boš me od mora spraševala zdaj časa. Nimam prav, če sodelujem in nimam prav, če ne sodelujem. Kaj češ obeselo, to je agresivno dejanje. Pa če sem vas samo vprašal... No nisi vprašal, nisi, zahteval si. Dobro. Kje pa je Laura? Tukaj. A spet spica. Ja, tukaj sem. Kje si pa bila? Prosim. Ne laži, Laura. Kje si bila? Tukaj. Ne laži. Daj. Ravno kar. Pred vašim nosom. Kako pa govoriš? Vsi ste eni sami lažnjivci. Vsi ležete skupaj. Zaradi vas se mi bo še zmešalo, da se z vami in vašimi problemi upare kri gospod Ravnatel. Gospod Ravnatel, prosim, pridite na odr, pa jih povedite, kar ide. Jeste, grem. Vi že kdaj slišali za načela uspešnega sporočanja, a se tako napove gospoda ravnatelja? Kakšna načela? To je dramska igra, umetnost. Kdo smo vsi? Jaz, draga moja, sem tvoja druga vloga. Kako to misliš?
V življenju igramo različne vloge. Enkrat smo učenci, drugič učitelji. Zmagovalci, včasih poraženci. Spraševalci, izzivalci. Smo dramski igralci in smo uglajeni napovedovalci. Šola, ki vsem nam predstavlja življenje, je torej oder. Na njem se izgrajujejo naše vloge, v šoli gradijo naši talenti. Torej, si v bistvu ti moj drugi jaz. Reciva, da sem jaz tvoj notranji glas, ki bo najstniško dojemanje življenja in posledično tudi šole pogledal še z drugega zornega kota. To je resnično življenje, ne tvoj sanski svet. Torej, še enkrat. Spoštovane dijakinje in dijaki, cenjen profesorski zbor, gospod ravnatelj in vsi zbrani gostje tu v dvorani prve slovenske vlade. Lepo pozdravljeni na tradicionalni zaključni prireditvi Srednje šole Beno Pilon Ajdovščina, na kateri vsako leto v maju razgrnemo dosežke preteklega leta in pohvalimo najzaslužnejše. Preden pa z dosežki in pohvalami pričnemo, vabimo gospoda ravnatelja Andreja Rutarja, da nas pozdravi in nagovori. Dragi dijaki in zaposleni, pozdravljeni na zaključni prireditvi Srednje šole Beno Pilon Ajdovščina. Danes bomo čestitali najuspešnejšim dijakom naše šole za dosežke na tekmovanjih iz znanja, za športne dosežke ter druga sodelovanja, ki so bila za šolo in posameznike pomembna ter so zahtevala veliko časa in energije. Z vami želim deliti tudi veselje nad uspešnostjo šole pri pripravi, prijavi in izvedbi številnih projektov na nacionalni ravni, ki so med drugim okrepili naš strokovni kader ter predstavljajo potrditev usmeritve in vizije šole. V teh projektih sodelujemo z Zavodom za šolstvo, Republiškim izpitnim centrom, Šolo za ravnatelje, Ministrstvom za izobraževanje, znanost in šport ter nekaterimi šolami iz drugih držav. To nam daje širino, ki presega okvire učnih načrtov in nadgrajuje pouk, ki je temelj vsakega izobraževanja. Vsa vključevanja šole v slovenski in evropski prostor so povezane s pridobivanjem izkušenj in izobraževanjih strokovnih delavcev šole. To pa je osnovni pogoj za kvalitetno delo z dijaki. Naša naloga je, da se še naprej trudimo omogočati čim več dodatnih priložnosti za vas dijake in vam s tem med drugim omogočati tudi doseganje takih priznanj, ki bodo danes omenjena. Verjemite, tudi učitelji se moramo učiti, marsikaj tudi od vas in hvala za to. Med učitelji imamo tudi izjemne posameznike, ki so v zadnjem letu dobili visoka priznanja. Hvala za trud vsem, ki se zavedate poslanstva učitelja in s svojim delom pripomorete k kvaliteti, ki jo šola lahko ponuja. Vsi, ki boste danes pohvaljeni, predstavljate tisto skupino dijakov, ki ponuja priložnosti ne le izkoristite, ampak ste pripravljeni tudi na vlaganja in odrekanja, se tekmujete in sodelujete na področjih, ki presegajo obvezni del izobraževanja. Poleg tega ste dosegli visoke rezultate na državnem nivoju. Zato niso dovolj le prirojene sposobnosti, temveč je potrebno tudi intenzivno delo in vaja. Čestitam vsem dobitnikom priznanj in pohval, želim vam, da bi navdušenje za delo in raziskovanje ohranjali tudi v prihodnje. Uživajte v nadaljevanju prireditve. Gospod ravnatelj, hvala vam. Nadaljevanje bomo najprej spremljali posamezne prizore iz dramske igre, ki nastaja pri šolskem gledališkem klubu Kako osvojiti fanta v štirih simpel korakih, potem pa pregledali dosežke dijakinj in dijakov po posameznih področjih. Vse skozi pa nas bo spremljala ustvarjalnost dijakov naše šole. Joj, a lahko ta tvoj govor še bolj šolski? Manjka ti umetniškega navdiha in absolutno sproščenost. Dede, prosim, pej dol z odre, že. Kaj? Zakaj? Jaz bi še kaj povedala. Ne. Raj prisluhnimo pevskemu zboru. Dejte, greva nože, dej.
hčerka vzet moža. Mati moja, ki roga mladega čevljariča. Mati moja, nečem ga celka odreda koži.
Ne, pravno govorila naj si izbere moža. Res moramo pecati matica. Evo, skupaj ne. Ej, premijer! A ja, dobro, sej sem že tihu, no. A ja, prej sem vam govorila o svojemu življenju. Hvala Bogu, mojega življenja ne osmišlja samo šola. Ena pozitivnih stvari, ki jo imam v življenju, je balet. Pa še to sem izkušala prepričati. Dobro, vse jih razumem. Nisem, do zdaj nisem zgledala še tako dobro, ampak... Poglej! Že v mladih letih sem lahko občutila krutost tega sveta na svoji koži. No, Marjetka, moški so pač takšni. Ja, ampak zakaj sem si rano in jaz takšna, Anaša, istega kot moj oče? Ma to je tisto divo kompleks, se šlo reče. Jaz sem pač poštila, pač. Seveda, poglej mene, kako dobro izgledam, odkar sem samska. A imaš koga? Aha. Poglejte, zaplesala pa na bok. Prosim, bodi pa ti zanesljivi. Joj, kako je debela. Nega je ne bi smeli pustiti. Joj, poglej, ta vina je zmanjko odehram, jaz pač še je škrte. Joj, uboga Marjeta, kako žalostno. Jo, se ne veš, kako bi povedal. Povedal kaj? Ni ravno material za balerino. Ma ne skrbi, bo pa zaradi tega tako bolj pametna. Res misli, da... Sigurno, sigurno. Samo ta balet balet zbi iz glave. Mogoče kakšen obisk, če bo spet hotela plesati. Ne bo tako prizadesljiv in bi jo res lahko prizadelo. Ko se mami še tako naprej signala, najme piše v baletu, so ji seveda lahko popustili živci in mi je povedala, da za balerino nisem najbolj primerna. In naj se gre pravi učiti, da če že nisem najbolj spretna, da mi vsaj najpametnejša. Ampak, kjer je volja, tam je pot. Mama me je pisala v različne plesne dejavnosti in teti so danes ponosni na me in ne jokate več o mojih nastopih, ker sem dobra. Poglejte, kaj smo pripravili s šolkami. Prijte! Thank you.
Wow.